Gledate Gorenjska poročila na GIP.tv. Letos bo minilo 12 let, odkar je bil zgrajen novi čebelarski center v Lescah in upravljavka tega čebelarskega centra je Ljudska univerza Radovljica, lastnik pa je občina Radovljica. Z mano pa je upravnica Špela Kalan, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Kakšne dejavnosti upravljate v čebelarskem centru? Čebelarski center Gorenjske je v prvi vrsti namenjen čebelarjem. To pomeni, da so vse organizacije, čebelarske organizacije prisotne v našem centru. Imamo svetovalno pisarno za čebelarje, kjer deluje svetovalna služba Čebelarske zveze Slovenije. Svoj prostor ima tukaj tudi Čebelarska zveza Gorenjske. Svoj prostor ima tudi lokalno društvo, se pravi Čebelarsko društvo Radovljica. Potem imamo za čebelarje v trgovini ponujajo čebelarsko opremo, imamo ponudbo storitev za čebelarje predelave voska. Potem imamo pa tukaj tudi dvorano, v kateri potekajo izobraževanja za čebelarje in tudi kakšni družabni dogodki njihovi. Poleg ponudbe za čebelarje pa Čebelarski center ponuja tudi seveda program za širšo javnost, če lahko tako rečem. Tukaj potekajo različne aktivnosti, od predavanj do delavnic. Ljudska univerza Radovljica izvaja tukaj svoje programe. Potem seveda lahko pridejo obiskovalci vsak dan, če se vrnemo spet v trgovino. V trgovini ponujajo vse čebelje pridelke, vse vrste slovenskega medu, različen darilni program. Potem lahko seveda se usedejo v prijetnem ambientu naše kavarne in spijejo mogoče kavo z medom. Tako da so obiskovalci dobrodošli in se dobro počutijo tukaj tudi vsak dan. No, enkrat na leto pa tukaj poteka tudi festival medu, kjer se zberejo vsi čebelari, ki pridelujejo svoje pridelke in jih lahko tudi ne nazadnje prodajo tukaj na tem festivalu. Ja, to je naš tradicionalni dogodek, poteka vsak september, nekak tretjo soboto v septembru. In je tukaj okrog centra kar živahno, se pravi pred centrom je tržnica, tam kot ste rekla, čebelari prodajajo med iz tistega leta, se pravi praznujemo tudi letino medu tistega leta. Zraven pa so seveda v ponudbi še različni izdelki povezani s čebelami, z naravo in s čebeljimi pridelki. No in v teh prostorih je tudi semenjevalnica. Ja, pri nas imajo prostor tudi, se pravi, Inštitut Eko semena, semenjalnica, ki vzgaja semena tradicionalnih avtohtonih vrst fižola in graha. Kot je že omenjeno, imate v Čebelarskem centru tudi trgovino in kdaj lahko vsi zainteresirani, ki karkoli potrebujejo o čebeljih izdelkih, lahko pridajo? V trgovino lahko pridajo od ponedeljka do sobote, se pravi vsak dan, vsak delovnik in si izberejo tisto, kar si pač želijo oziroma kar potrebujejo. In kje lahko dobijo različne informacije, ki jih pač zanimajo oziroma ki jih potrebujejo? Čebelarski center ima svojo spletno stran, ki je pač redno ažurirana, tako da ažurni podatki se nahajajo tam in tudi na Facebooku nas lahko spremljajo. Hvala lepa za tale pogovor in pa srečno. Hvala lepa.